S tem v nuklearki zaključujejo 25. gorivni ciklus, ki je trajal 18 mesecev. Varnostni kazalci so za nas na prvem mestu in izjemno pomembni in so tudi za to obdobje izjemno dobri. Saj ne beležimo nikakršnih dogodkov, ki bi povzročali neželene vplive ali na zaposlene ali pa na okolje. Ob tem pa seveda so tudi ostali kazalci dobri v smislu izpolnjenih načrtov proizvodnje, v smislu ekonomske učinkovitosti te proizvodnje. Med remontom bodo zamenjali gorivo, opravili nujna vzdrževalna in inšpekcijska dela ter izvedli 30 novih tehnoloških rešitev, ki so usmerjene v dvig varnosti elektrarne in obratovalne razpoložljivosti. Ključne modifikacije pri tem so zamenjava reaktorske glave, menjava rotorja glavnega električnega generatorja. Eden ima izključno varnostni karakter, to je izgradnja dodatnega neodvisnega varnostnega vira, izmeničnega napajanja za lastne potrebe v primeru izjemnih dogodkov. Ta projekt je že v polnem teku in bo končan v letošnjem remontu. V nuklearki je zaposlenih 600 ljudi, med remontom pa jih bo v elektrarni prisotnih bistveno več. Dodatno k našem osebju bo na elektrarni prisotno 1500 ljudi približno. To so v glavnem izvajalci iz domačega okolja, kar pomeni hrvaškega in slovenskega okolja, ter nekaj specialistov iz drugih držav. Krška nuklearka sicer sodi po mednarodno usklajenih in verificiranih kazalcih v prvo četrtino najbolje obratujočih jedrskih elektrarn na svetu.